Un, due, tre! Škoromati, škoromati so zvonci, ta pa sestavljena leseno ogrodje. Okoli na to leseno ogrodje so sestavljene rože, cirka 80 jih imam jaz. Rože je naredila moja mama, leseno obličje iz lipe, ki jih dela en mož tukaj v vasi. Kožuh iz ovce. Potem imamo kravje zvonce zvezane na pah, bele hlače s črto in gamaše, ki so iz volne. Na oknu deva je slonela, ki komaj 16 let je štela, na glavi 6 je kit imela, na levo 3, na desno 3. Na glavi 6 je kit imela, na levo 3. Predstavljam Nik Škopita, to je simbol nočnega čuvaja. Oblečen je v črn plašč, prepasan z verigo. Na verigi je prav, zgonc, odzove se kakaj kožat, zajca, ovce, ptice ujede. Na glavi je klobuk, ušivan v rešetu. V rešetu so odinjene zajče kože, na glavi pa so perese od ptice ujede. Kagulja, peležina. In obraz ima pa nalisen sajami in s kleščami lovi mlade punce in dekleta in škoromati zvonci olišajo sajami. Pred morda 20 leti se je pokazala potreba, da bi se delalo naprej, da bi se nadaljevalo s temi maskami, da bi lesene maske imeli. Tukaj se je skoraj že pozabilo. Ti starejši ljudje so se spomnili, da so bile te maske, da si je vsak mladenič v zimskem času na kakšno skadnjo ali tam kakšno malo se je skril in si naredil masko, obličje. Jaz zdaj delam rože, zdaj zbijam karto. Da pridem ene take rože, en meter karta zvite. Pred leti sem ga naredila enih 3-4 dnevih. Letos sem pa porabila cel teden za eno kapo. In kdo vas je naučil? Moja mama. To je prav bila klasična tradicija. Moja mama. In potem je začela tudi moja včerka mi, ker sem kakaj pomagati, pa tudi vnukinja. Naredim še take marjetice. To so marjetice, so prav tradicionalne začne. In se dajo še okrog klobuka, gre pa enih 12 marjetic okrog klobuka. In tu je kroj. Praktično starih mundant, mi rečemo, ne? Se pravi dolgih spodnjih hlač. Tu so ovce domače, tle z teh krajev. Ne? Tu je pa prava istrska pramenka, taka siva. Ne? Tu so zvonci. Ne? Zdaj jih zvežemo. Ne? Na ketnah plešajo vsak posebej, tle na špagi je pa vsak zvezan točno na dva vezla. Ne? En vezo tle, en vezo tle. In špager gor in tako zvonc lepo dela, ne. Pred kapo se damo masko. Zdaj masko se tako zrihtamo, da jo lahko nosimo cel dan, ne. Evo, jaz se tako damo masko. In je. Zavemo se palco in je. Organizacija Povorka po Hrusci. Delam red in to, da hodijo vsi posteri za mano. Kakšno se morda zgodi,
Ma gledamo na to, da pridemo vsi do konca. Kao ne bi bilo pomlad, ne, ali pa reko raščo, ne, spet naprej. Novi žit, novo življenje. Glavno, kar se začne za zelene, najbolj treba zbrati pač drevje, vejce, nastrič, napraviti se tu. In potem počasi vejco po vejco, eno z drugo šivat. In zadnje kapo lih tako, ne, pa stvarim kus klobuka, skrit. In še masko, obličje, ne, po domače. Pravi, mi smo po Berini, smo tri, imamo enega s košom, to sem jaz, drugi je z denarjem, pobira denar, in tretji je se zvonci. Edina razlika, odlika se zvonci s Poberije je, da nima obličja, se pravi, za tukaj vstopamo v bajto, morajo videti vsi naše obraze. Mi smo tisti, ki pobiramo jajca, klobase, ki jih pol, se pravi, pripravimo in na konci Poberije tudi pojemo. Posebnost je ta, da smo ločeni od vseh, se pravi, gremo malo hitrejši tempo, ker moramo vsi trije priti v vsako hišo v Hrušici. Pustovanje v Hrušici pomeni škoromatija. In škoromatija je način življenja. Škoromatija se ne dogaja samo zdaj v tem obdobju pustnem, ampak je prežeta čez celo koledarsko leto. Škoromatija ne izgine iz našega življenja. Je tukaj, je z nami. Imamo zapisano v zgodovinskem spominu, v genih, to škoromatijo. Bilo enkrat zapusta tle pri vas? Ja, ki so bili majhni, bi malo bolj žalostno, ki ne? Da zdaj so pestile že. Pa tudi, škoromatija je bila takrat, da gdje se bi račil? Današnji dan je bilo pa izobilje vsega. Kdaj je bilo bolj veselo? Takrat je bilo bolj veselo. Ljudje se bolj družili. Tako je bilo. Ja, tako je bilo. Signora Bevericiano, impu. To sono canzi, ora, žalni pesmi peva. Moj lik predstavlja telo v razpadanju in posledično ponovnega rojstva. Danes številčnost je zelo, zelo pozitivna. Zelo smo srečni, jaz gledam s svoje strani, sem zadovoljen in ja, mislim, ni se zabati, bo šlo naprej. Mlade so z nami, ja. Ja, živ je pust. Pet, šest leta smo šli Ptuj. Mi smo imeli nedeljo povorko, se smo meni skoraj prvi pobrali nagrado takrat. No in je bilo krasno. Ja,